Ena krat štiri je štiri. Dva krat štiri je osem. Tri krat štiri je dvanajst. Štiri krat štiri je šestnajst. Pet krat štiri je dvajset. Šest krat štiri je štiriindvajset. Sedem krat štiri je osemindvajset. Osem krat štiri je dvaintrideset. Devet krat štiri je šestintrideset. In deset krat štiri je štirideset. Poštevanka števila štiri je to, in kdor v tišini na stolčku ne sedi, kazenske točke takoj dobi, takoj dobi, takoj dobi.